Ta naslovnica je bila pač narejena, mislim, ta risbica je bila narejena pač točno v ta namen. In v bistvu zdelo se mi je primerno, no, da pač njegovo delo pač ilustrira njegova hči, če je že akademska slikarka, ne, da pač ne bi bilo nekako na mestu dati ilustracije delati komu drugmu, no, in tako v bistvu sem z veseljem to naredila, pač